A že lahko voliš? V Sloveniji lahko volijo vsi državljani, ki so na dan volitev dopolnili 18 let. To velja za vse vrste volitev, tudi za volitve v Evropski parlament, ki bodo potekale 9. junija. Ali si vedel, da imajo države v Evropski uniji različna pravila, kdaj lahko voliš? V Nemčiji so pred časom sprejeli zakon, ki dovoljuje 16-letnikom, da grejo na volitve. Podobno velja tudi v Avstriji, Belgiji in na Malti. V Grčiji je ta meja 17 let, ostale evropske države pa imamo mejo postavljeno pri 18 letih. PS, Socialni demokrati, se zavzemamo tudi za to, da bi volilno pravico znižali na 16 let. Poleg dopolnjenih 18 let potrebuješ tudi veljaven osebni dokument, s katerim potrdiš identiteto na volišču. Vkolikor bi rad glasoval izven kraja svojega stalnega prebivališča ali po pošti, moraš to pravočasno urediti na portalu e-uprava. Preveri našo spletno stran in naš program ali pa poglej vse TikToke, ki jih bomo objavili. Vkolikor deliš naša prepričanja, 9. junija obkroži listo številka 9. V vsakem primeru pa pojdi volit, da ne bo pol nisem vedel.